Tande je Daniel Andre Tande, oziroma ja, Daniel Andre Tande je tukaj le nazaj, videli smo ga, je na nogah in to je dobra informacija za skakalno družino, če temu tako rečemo. Ni utrpel hujše poškodbe. To je najpomembneje. Pavel Vasek, Poljska. Drugič v karieri bo osvojil točke svetovnega pokala poljski skakalec Vasek. 27. je bil lani v Zakopanah. Zdaj pa na trenutno 8. mestu, na vrhu je še 15 skakalcev. Njegova najboljša uvrstitev kariere in upravičenje.